vrtu obilja. To je v bistvu najin vrt, nekje 350 kvadratnih metrov zelenjavnega vrta, ki je v celoti vsako leto pripravljen brez prekopavanja. Vsa zelenjava, ki gor zraste, je za najine lastne potrebe, smo velika potrošnika zelenjave, velika porabnika in nega na samem vrtu je sonaravna. Ja, in danes bomo malo šli čez vrt, pogledali, kaj vse je še na voljo, kaj smo midva zasadila za jesen in zimo, ker sezone še zdaleč ni konec, ko vrt pripravljamo 365 dni v leto, skrbimo za njega in je vedno tu, da nas nagradi z obiljem sveže zelenjave. Vse grede so omejene z okvirjem in so zaradi tega mičken dvignjene od tal, zato se tudi reče dvignjene grede. In spomladi se v njih dopolni oziroma do vrha zastre s kompostom. Zdaj recimo med letom, ko smo z te grede pobrala poletni por in pa nizek fižol, pa nismo imeli več komposta na voljo, pa še zmeraj bilo tiste kompostne zastirke na vrhu dovolj, da smo kar v tisto površino direktno sejala špinačko in pa motovilec. To sta dve odlični zimski zelenjavi. Špinačo za pokuhati delati omake, motovilec pa seveda klasična tista solata za zimske dni. Bi sam še eno stvar tle dodal, kar se tiče tal. Ko poberemo vse te pridelke, to bo v marcu naslednje leto, pa sledi 3 do 5 cm komposta. To je vsakoletna nega, ki jo na vrtu brez prekopavanja vrtnarji vedno dodamo na gredo. Vsa ta kompost, ko pride na grede, kot tisto nujno zlo pri vrtu brez prekopavanja, res super ugaja vsem rastlinam, še posebej takšnim kot je cvetača, ki je, rečemo zdaj, požrešnica, potrebuje dosti hranil in super uspeva zelo v jesenskih dneh, tako da septembra, mogoče že pol tudi oktobra, bojo zelo lepi pridelki, lepe glave cvetače. Na moji desni je greda z zeljem in pa ohrovtom, na levi strani je brokoli in kapusnice zdaj v bistvu res uživajo, ko so dnevi krajši in pa tudi temperature so nižje. Pri zelju za spravilo, za ozimnico v bistvu midva uporabljamo en zelo enostaven način, in sicer kar celo sadiko skupaj z steblom in koreninsko grudo utrgamo iz grede, obrnemo na glavo in na vrvico obesimo v klet. In na tak način sveže shranimo zelje, ki zdrži v bistvu do pomladi. Pri brokoliju pa je v bistvu bolj za sprotno porabo in če so kakšni viški, tisto pa potem recimo zamrzneva. Za nama je greda paprike. Glih 2 dni nazaj je Tjaša naredila čudovit namaz iz različnih paprik, zelenih, oranžnih, rdečih. Super zelenjava in njen čas je v bistvu glih zdaj napočil, no? Ja, v bistvu, dokler ne bo nekaj zmrzali, vsaj še 2 meseca računava, da bo paprika tu in bomo ves čas pobirala plodove in probala narediti čim več slastnih jedi ali namazov ali kakšne pečene, kak pinžur, bomo videla. Na polno so naju s plodovi zasipali jajčevci, res jih je bilo veliko in še vedno sezona traja. Tamle na moji desni sta 2 posebni sorti, en je japonski mitojo jajčevec, en pa vijolični malezijski, oba odličnega okusa. Tule za nama so pa klasični jajčevci, nekje 20 sadik, od tistih podolgovatih do bolj okroglih in pa pisanih. Tale sorta je tudi jajčevec, zelo nenavadne barve, ki naj je tudi pritegnila, da so ga letos posadila, ampak okusno jo pa ni prepričal. In midva vedno pol na koncu, v bistvu, okus je tisti, ki odloča, bomo zelenjavo gojila ali ne. In tale jajčevec pri visoki temperaturi postane zelo grenek, če pa ga že uspemo lepo pripraviti, da ni grenek, ima pa v bistvu bolj okus po nekih kumarah, po kumarčnem zosu, ki ga pa noben od naju ne mara, tako da letos je rastel, drugo leto več ne bo. Tudi visoki fižol septembra zgleda odlično in je tudi še vedno stroči, ker je taka zelo fina domača sorta, ki ne postane nitkasta. Tudi če midva ne poberamo tistih malih strokov, potem ko že tvori zrna, ohranja v bistvu tako mehkobo in je super za uživanje.
In fižol, tako kot vsa zelenjava, raste pri nama v dvigani gredi, kjer je kompostna zastirka, in čez leto mu tudi dodajava dodatno poletno zastirko, slamo in pa travni odkos. Brstični ohrovt, to je v bistvu najina največja naložba za zimo, ker brstični ohrovt je kar najina najljubša zimska zelenjava. In tule je posebna vrsta, rubin, ki bo tvoril take vijolične brste in letos prvič to gojimo in nas zelo zanima, kako bo. Poleg tele cele grede, tega vijoličnega brstičnega ohrovta, je še ena taka greda klasičnega, navadnega brstičnega ohrovta. Torej, kar veliko brstičnega ohrovta, ampak Vse pojema. Vse pojema. Brez problema. Tule je stebelna zelena, ki sploh ne gre v promet, in jaz sem v bistvu Robiju povedala, da je preveč stebelne zelene, pa me ni poslušal. Zdaj vidiš, ne? Vidim, ja. Drugo leto 2 sadiki. Ja. Okay. In bo čisto dovolj. Ampak zakaj smo tule, je v bistvu bolj pomemben tale radič. Tole je radič, ki je posejan noter, v bistvu presajen v gajbice, in v teh gajbicah bo zrastel, bo naredil lepo rdečo glavo. Pa ko tisto glavo odrežemo, to bo nekje konec oktobra, začetek novembra, kar z gajbicami dvignemo in prestavimo v klet, in bo to radič potem za siljenje. Tista klasika, spet ene zimske delikatese, poslastice, torej radič za siljenje. Tale cela greda, pa še en del te za nama, je en tak ogromen jesensko-zimski solatni bife, kjer je gor kar nekaj vrst radiča in pa endivje, in je v bistvu tu, da midva sproti nabiramo liste in si lepo delava sveže solatke. In tudi ena izmed teh sort endivij so za siljenje, tudi endivijo bomo probala presaditi s korenino in dati v klet, pa vzgojiti še kako bolj tisto bledo glavico. Vse te sadice smo v bistvu vzgojila sama, je pa res nek miks radičev, ker smo kar kupila seme miks radičev, tako da se pač čim bolj neka široka paleta zelenjave pojavi v sami skledi pol. Še vedno rastlinjak ni zaključen v detajlih, vrata so še kar mičken improviziramo, ampak zelenjave noter to nič ne moti. Mogoče letos bi dodal, da konec avgusta je bilo res zelo vlažno, visoke temperature, visoka vlaga, velikokrat tudi neurja pa dež, in paradižnik noter je pač postal črn. Prišla je plesen in dosti listov smo mogla hitro porezati stran. V vrhu še vedno je zelen in tvori plodove, še vedno so paradajzi, ampak mičkeni manjka tisto na okusu, niso prav sladki, še vedno bo sezona trajala. Veliko smo si obetala, super je bila sezona in še tudi bo, ampak z grenkim priokusom. Glede paradižnika je pa v bistvu rastlinjak zelo polno zasajen in že pripravljen na jesen. Notri so por, zelena, koromač, radiči, brokoli, brstični ohrovt, cvetača, in to je v bistvu še dodatni izkoristek rastlinjaka, ni tu samo zaradi paradižnika, ampak tudi za izkoristiti v hladnejšem delu leta. Upam, da ne mislite, da je septembra že vrtnarske sezone konec. Upam, da ste na tem sprehodu videli, da se še marsikaj da vzgajati na vrtu in da ne razmišljate slučajno še o štihanju. Zapišite v komentarjih, kaj ste vi vse zasejali, kakšni so vaši plani za jesenske in zimske zasaditve. Delite ta video s svojimi prijatelji, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju. Po snemanju in fotkanju pa obvezno mrežo nazaj. Ko snemamo, odpremo, zato da se lepo vidi, kaj se noter je posajeno, ampak
Tole je nuja, zakaj si pogledajte v prejšnji epizodi.